Začelo se je sansko. Erik Janža je debitiral že na prvi uradni tekmi v Ljudskem vrtu. Prva tekma, prva zmaga. Visoka zmaga nad Gorico in prestan krst. Toda kmalu manj prijetna novica. Lažja poškodba stegenske mišice pomenila, da je moral novinec med vijoličastimi nekaj časa počivati. Ne čutim več bolečine, kot sem čutil prej. Tako da pravim, delal sem dosti tudi individualno z Markotom, tako da sva rešila to situacijo in evo, spet sem 100%. In že tako je občutil, kot marsikateri novinec doslej, med prvaki, kako močna je konkurenca za igralna mesta. Ko te ni, tvoje mesto zasede nekdo drug. In potem ti ne preostane drugega, kot da treniraš na polno in spet dočakaš priložnost. Kar je bila ena izmed stvari, ki mu jih je hitro pojasnil tudi dolgoletni prijatelj. Mislim, da to kar dobro sprejema, kajte sam se tudi že na to pripravil, da pač tu imaš 2-3 isto kvalitetne igralce, kot si ti na tvojem položaju in tako da samo v glavi je to, da se prepričaš in še bolj trdo delaš in potem pride tudi uspeh. Ni pa zaostrena konkurenca edina stvar, potrebna privajanja. Erik Janža se je moral navaditi tudi soočanja s tehnico dan za dnem. Tega nikjer druge ni. Sedaj vem, kje sem, koliko moram imeti, kaj moram jesti, kaj moram piti in tako naprej, tako da res, mislim, da je to top nivo. Včasih sovražnica, je torej tehnica zdaj zaveznica vijolične trojke? Zaveznica ali ne, ampak sva si na ok, dobro sva si zdaj. Zagotovo pa je bil čas privajanja krajši, ob dejstvu, da je Damjan Bohar tako rekoč že staroselec v Mariboru, po drugi strani pa tudi nekdo, s katerim lahko Erik Janža debatira v domači prekmurščini. Pa ko smo med sabo, moram priznati, da se pogovarjajo po prekmursko, ampak s večernice med starimi soigralci pa nekaj ti nažalost ne razumejo. Mi da se vse pogovarjajo v prekmurščini, pa se kaj pogovarjajo, tako da včasih najo soigralci kaj zbadajo s tem, kakšen jezik je to, bla, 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 vas nobene razume. Vendar, če se malo potrudiš, če malo poslušaš, mislim, da lahko izbereš vse, mislim, pač nič tako posebnega. Po premoru sedaj sledi novo poglavje v seriji Saka za prvaka. V soboto v Ljudski vrt prihaja eno najbolj uspešnih moštev v spomladanskem delu sezone, Krka. Malce presenetljivo za mene, ampak kot sem rekel, vsaka ekipa slovenske lige je dobra, mislim, vsaka lahko preseneti, vsaka zna igrati nogomet. Tako da, če ne greš tekmo maksimalno, če nisi z glavo pri stvari, se lahko stvari hitro obrnejo, tudi če si na papiru favorit, recimo. Tako da moramo dati vse od sebe zdaj, od danes pa do petka, sobote, v glavi samo Krka, maksimalna osredotočenost in gremo po tri pike. Za vse privržence vijoličastih od blizu in daleč pa še vabilo po prekmursko. Vsi navijači NK Maribora vabljeni v soboto ob 4, ko nas prijete podpreti v Ljudski vrt in idemo po tri pike.